Lep pozdrav, spoštovani in spoštovane, v oddaji Sreda v sredo, zadnji v mesecu aprilu in pravzaprav nekako tudi slavnostni, kajti jutri je 1. maj, mednarodni praznik dela. In jutri je 1. maj, točno dan, ko smo pred 10 leti, če se dobro spomnim, ja, vstopili v Evropsko unijo. To in pa seveda o stvarih, ki so se dogajali v zadnjih nekaj dnevih, tednih, pa nocoj z mojim gostom, bom rekel celo slavnostnim, ker pač jutri je praznik dela, podpredsednikom vlade, ministrom za kmetijstvo in okolje in pa podpredsednikom stranke socialnih demokratov, magistrom Dejanom Židanom. Dobrodošel. Dobro večer. Dobro večer. Prej sem vas vprašal, če boste danes kje šli kresovati, pa ste rekli, da ne, da ostajate v krogu družine. Ja, to se odločimo zadnji hip, ampak v osnovi, ko sem doma, skušam biti čim več za družino. Imel sem kar nekaj vprašanj, ker smo pa že bila zmenjena nekaj časa za ta pogovor, pripravljenih pa sem jih, bom rekel po domače, rekel vrgel v koš. Zakaj? Ker se je v tem času zgodilo toliko stvari, v kateri bi jaz rad z vami govoril, predvsem kot z liderjem socialnih demokratov in podpredsednikom vlade. In sicer najprej greva petkov kongres. Pozitivna Slovenija, zdaj je jasno, se je razcepila, Janković je svoje potegnil, vaša šefica, predsednica vlade Bratuškova, je odšla na svoje z 12 poslanci, pa še dvema ministroma, pa še dvema državnima sekretarjema, pa še dva poslanca sta tako imenovano postala neodvisna poslanca. To je ena stvar. Druga stvar je seveda Ponedeljkova izrek sodbe Patria, ki sicer ni vplival, oziroma ne bo vplival na aktualno vladno krizo, pa je kriza, ne? Nažalost je kriza sedaj tudi že v državi, ne? Ja. Ne samo v vladi. Meni je žal, ker vrhunski politiki takrat, ko imajo težave z sodstvom, ker lahko tudi dokažejo, da so nedolžni. To ne pomeni vedno, da so krive. Ne? Včasih mini melijo tako ali drugače, ne? Ampak v trenutku, ko imajo težave, ne, bi bilo dobro, da se umaknejo s pomembnih funkcij, se obranijo ali pa tudi ne nekje kot na rekovajih navadni ljudje in potem, če so nedolžni, se potem tudi zmagoslavno vrnejo. Tega nažalost pri nas, to še pri nas ni prisotno. Kar se pa tiče petkovega kongresa, je pa sploh v bistvu verjetno možno samo v Sloveniji, da nekdo, ki je bil dost nesposoben, da čeprav je zmagal na volitvah in ni uspel sestaviti vlade, zato ker je bil neroden, ker ni obladal političnih veščin, potem zruši vlado, ki v bistvu izhaja iz njegove stranke. Ne? Ker kakorkoli največja vladna stranka je do tega trenutka bila Pozitivna Slovenija. To je dost neobičajno. Ne? Do petka so vse koalicijske stranke, na čelu tudi z vašo socialnimi demokrati, jasno rekle, da če se to zgodi, ne, da vas več v vladi ni, oziroma v koaliciji ni. Zdaj, vaš predsednik je včeraj na tiskovni konferenciji jasno povedal, ne, da je za predčasne volitve, vendar da ministri ne grejo takoj ven, temveč je neki odložilni odhod. Tega sicer ne razumem, ampak vseeno. Druga stvar pa je, čudi me, molk ostalih koalicijskih partnerjev. Ja, to je mogoče stvar bolj preprosta, kot zgleda. Koalicije dejansko ni več, koalicija je razpadla, seveda vlada brez koalicije ne more vladati, v bistvu vsebinsko jo ni, čeprav formalno je. In tisto, kar se v tem trenutku išče, odhod vlade na način, da bo čim manj škode za državo. Ne? Odhod je lahko zelo različen, ne? Lahko enostavno razpad, da en minister gre, pa drugi minister gre, na koncu ostane predsednica sama. To je neki čudni razpad. Ne? Drugi razpad pa je, da se poišče prvi možni datum, predsednica odstopi, vlada je potem samo še na nek način poslovedeča, brez vseh, nima več vseh pooblastil in potem pridemo čim prej do volitev. Jaz osebno pa to moj mnenje je poznano, ne? Si mislim, da volitve morajo biti dejansko čim prej. Gospa Bratuškova je bila včeraj tudi pri predsedniku Pahorju, mu povedala verjetno stvari, kako in kaj stojijo, napovedala tudi že, da je izstopila iz stranke in napovedala tudi, da bo v soboto ali nedeljo v soboto srečanje koalicijskih partnerjev. Zdaj, ko sem razmišljal o tem vprašanju, me je malo zapopadel smeh, kajti koalicija je bila do zdaj jasno sestavljena. Pozitivna, socialni demokrati, Desus, Virantova lista in konec zabave. Ne? Zdaj pa naenkrat iz ene stranke nastaneta dve. Prvič me zanima, koga bo predstavljala Alenka Bratušek, kateri je del koalicije, in kdo bo zastopal ostali del Pozitivne Slovenije, ki je ostal pri Jankoviču? Kot prvo,
pozitivni del Slovenije, mislim pozitivna Slovenija na teh sestankih ne more biti, ker je ni v koaliciji več. Na tem sestanku se pač dobijo dosedanji vodje koalicije, ki so fizično še vedno tukaj, da dogovorijo, kako priti do volitev še pred parlamentarnimi počitnicami. Namreč, samo namera predsednice, pa vseh nas strank, ki smo notri, da pride do volitev, je lahko samo namera, ki jo lahko že 10 poslancev v državnem zboru enostavno torpedira, ko vložijo svoj predlog, ne? In v trenutku se potem volitve prestavijo na september, zato ker smo tako zelo blizu poletnim počitnicam, ker pa nekih aktivnosti biti ne sme. In sedaj, jaz sem se tudi pogovarjal s predsednico po telefonu, je povedala, da išče vse dogovore, da bi lahko odstopila takoj, torej recimo ponedeljek, in da imamo volitve takoj. Moram reči, da kolikor sem razumel tudi pogovor pri predsedniku države, gospodu Borutu Pahorju, je bil koristen, zato ker on se je že odpovedal pravici, da da svojega mandatarja, s tem se postopki skrajšajo. In če pridemo do takšnega mnenja, da 81 poslancev v državnem zboru enako pove, potem imamo vse možnosti, da so volitve zdaj. Ampak kolikor sem zasledil, tudi vsa opozicija je jasno in glasno povedala, volitve predčasne da in to čim prej. Ja. Saj zato pa je tudi predsednica poslala, mislim, da neko cirkularno pismo čisto vsem, ki lahko zavrejo predčasne volitve še pred počitnicami parlamentarnimi in sedaj posamezni odgovori že kapljajo. Jaz v celoti vem, da socialni demokrati želimo čim prej na volitve, ker imeti vlado, ki enostavno je skoraj da več ni, to državi bolj škodi kot koristi. Tudi Desos ima v celoti takšno mnenje. Državljanska lista je preko svojega predsednika podobno povedla, ampak za drugih nekih stališč ne poznam. Opozicija prav tako govori, na te točki bi verjel. Pomembno je tudi, kaj bodo rekli tile poslanke in poslanci, ki so ostali v pozitivni Sloveniji. In kolikor vsi rečejo, mi smo vsi, da gremo takoj, potem predsednica mora v ponedeljek odstopiti in se roki še lahko lovijo. In jaz upam, da bo tako. Pa vendar, če se vsi v parlamentu, vse stranke, zdaj jih je koliko 9, če dobro vem, ne? S temi, tu nekaj, ne? 9. Zmenite, da se gre v predčasne volitve. Jaz mislim, to pa čisto kot, bom rekel, občan, ki se ne po fahu, a pa tudi po fahu konec koncev ukvarja z družbenim dogajanjem v Sloveniji, me zanima, verjamete v normalne volitve oziroma izplen volitev brez spremembe volilnega zakona? Namreč zakaj? Čas je, da nehamo v Sloveniji dobivati nove in nove neke marginalne ali pa ne vem kakve strančice, ki samo, bom rekel, narekovaje, pa naj me oprostijo gledalci, drek mešajo v parlamentu. Dejstvo je, da, za kar se mene tiče, nimamo idealnega volilnega sistema. To pa zato, ker ljudje nekoga volijo in izvoli se pa nekdo drug. Torej, v bistvu, jaz bi si želel, če nekaj druga, vsaj preferenčni glas. Kombinacijo večinskega preferenčni. Recimo to, kar ste sedaj rekli, to je nemški model. Tudi meni je blizu, tudi zato, ker v končni fazi tile pametni ljudje, kot so pred ciljnimi leti nazaj pisali slovensko ustavo, so marsikateri člen pripisali neposredno iz nemške, pa nažalost bi tudi to lahko, pa niso dokončno prepričali. Potem je lažje, ne? Potem, ko človek voli neposredno človeka, potem se mi zdi, da je odgovornost teh, ki so izvoljeni, je mogoče drugačna. Jaz ne verjamem, da lahko pride do spremembe volilnega sistema in tokrat bomo, samo vsi, tudi mi, da bomo volili, verjetno ne, bomo pač morali verjeti neki določeni stranki, ki jo bomo volili oziroma človeku, ki ga bomo obkrožili. Jaz ne verjamem, da je možno v enem mesecu ali dveh mesecih spremeniti tisto, kar se spremenja že 10 let, pa nikoli to ni možno spremeniti. Mi dva se tu pogovarjava v studiju, gledava se v oči, pa vendar. Dobili se boste, oziroma se bodo poslanci v parlamentu že prihodnji teden, verjetno takoj zaradi situacije, v kateri smo se znašli. Pa niste sposobni, ker kolikor vem, tudi opozicija pravi, treba je spremeniti volilno zakonodajo. Tudi ona pravi. Zakaj socialni demokrati ne stopite naprej? Nekoč vem, da so socialni demokrati poskus spremembe volilne zakonodaje, mislim, da to je nekaj 8 let nazaj, zrušili, če se dobro spomnim. Da je čas, da dejansko poenotijo stališča tako, koalicija v tem smislu za spremembo zakonodaje kot opozicija? Zato je enostavno. Ne? Stvar zrelosti, verjetno. Pa ustavne večine. Ne? Ja. V bistvu, da se spremeni, se potrebuje zelo dosti poslancev. Ja.
vsi čutimo, pa razumemo, da sedanji volilni sistem je zastarel, uh-huh. da več ne omogoča to, kaj želimo. Vsak od nas pa si predstavlja, kako bi naj izgledal novi. Ne? Če mene osebno vprašate, ne, meni osebno je najbolj všeč tale kombiniran, ki se uporablja v Nemčiji, da tudi najboljši rezultat. Po eni strani da možnost strankarskega uravnovešenja uh-huh. in da možnost, da ljudje neposredno svojega poslanca ali poslanko izvolijo. Nekdo drug v državi hoče imeti preferenčne. Nekdo drug, ki ga tudi sedaj nimamo, nažalost. Ne? Nekdo drug hoče imeti čisti večinski in tu je potem težava. Uh-huh. Tisto, kar pa tudi moramo biti sedaj pozorni, ne? Ljudje kar pogosto rečemo, dajmo zamenjati ljudi, ki so v parlamentu, naj pridejo novi, sveži obraze. In toliko novih, svežih obrazov, kakor jih sedaj je v parlamentu, verjetno še nikoli v parlamentu ni bilo. Uh-huh. In stanje ni boljše, mogoče celo slabše, kakor je bilo nekje. Problem, vprašanje stanja duha v tej državi. Ne vem, nisem zasledil ali ste ali niste, ampak tudi vaš nekdanji predsednik je govoril o stricih iz ozadja. Tudi prej, ko ste malo omenili novi obrazi. Novi obrazi, ampak ponujajo se zopet skozi neke nove politične opcije, ki pravzaprav samo rušijo neko normalno demokratični ustroj v normalni državi, da imaš klasično levico, socialdemokracijo, imaš klasično sredinsko desnico, pa desnico in seveda potem neke liberalce ali pa kako zeleno varianto. Pa še nekaj mora biti, ne, mi včasih se obnašamo, kakor da je lahko amaterizem posod. Uh-huh. Je pa tudi politika, je pa tudi ne samo poslanstvo, ampak je tudi profesija. Ne? Uh-huh. Da si v politiki uspešen, pa da delaš v dobrobit ljudi, saj to je politik, on mora delati, v korist ljudi mora obladati politik tudi politične veščine. In pri nas pa kar naprej v bistvu si misli, da lahko z amaterskimi idejami vse naredi, ampak to je isto kot v obrtništvu. Mm-hmm. Ne? Če bi obrtništvo temeljilo samo na amaterskih idejah, ne bi uspelo. Mm-hmm. Povejte mi, ali verjamete v zgodbe, ki skrožijo zdaj okoli tega dogajanja, ki se je zgodilo na Brdo in v dneh, ki so sledili, da pravzaprav gre za nek scenarij dodatne destabilizacije te države v korist nekoga? Ne. V bistvu, jaz sem vsak dan znova presenečen, koliko improvizacije je v visoki politiki. Ne? Uh-huh. Ljudje si pogosto, tudi jaz prej nisem prišel, ko še nisem bil v politiki, ne, mislil, da to so dolgoročni načrti, strateške skupine. In potem sem gotovil, da v bistvu, nažalost, je pogosto drugače, ne? Da se nekaj odloča po intuiciji, uh-huh. po improvizaciji, pa tisto, kar me dodatno presenetilo, da tako ni samo v Sloveniji, tako tudi na ravni Evropske unije uh-huh. v Bruslju, čeprav tam to malo bolj uspešno skrivajo, kakor se skriva v Sloveniji. Uh-huh. 25. so evropske volitve maja. Na čelu liste socialnih demokratov je vaš predsednik dr. Lukšič. Če bo izvoljen, odhaja v Bruselj. Govorila sva prej o tem, da so predčasne parlamentarne volitve nuja. Ali to pomeni, da bo vaš predsednik v Bruslju, vi pa boste nosilec liste socialnih demokratov na parlamentarnih volitvah? Ne, to ne pomeni, če bi mi takrat že vedeli, da bo prišlo do predčasnih volitev, bi verjetno bila tudi lista za Evropsko unijo drugače sestavljena. Drugače pa naloga predsednika, to je Igora Lukšiča, je, da vodi tudi vse aktivnosti na ravni Slovenije, ko bodo v Sloveniji volitve, tako da noben predsednik stranke se te svoje naloge ne more izmakniti. Namreč zakaj, rekli ste, če bi vedeli, da se bo to zgodilo, pa vendar tako imenovani napovedovalci, poznavalci, strokovnjaki, analitiki so napovedovali veliko verjetnost, a pa celo skoraj 100% verjetnost, da bo Janković naredil vse, da na petkovem kongresu enostavno degradira svojo vede predsednico in prevzame nazaj oblast. Se pravi, ta opcija oziroma ta možnost je ves čas obstajala? Ja, mogoče smo na tej točki bili preveliki optimisti uh-huh. ali pa idealisti, uh-huh. zato ker enostavno je tako zelo nerazumsko. Ne? Kaj je človeku, da ruši vlado, iz katere stranke prihaja predsednica, uh-huh. ne? Ko si vedelo, da če gospod Janković zmaga, potem pač vlada pade. Ne? In potem... Vaša reakcija prva je bila zelo ostra, kar se tiče Jankovića. In
To še sedaj, recimo meni pa večini političnih analitikov v Sloveniji, čisto nerazumno. Tudi recimo, ko opazujem gospoda Jankovića, ker to, da je naredil hudo škodo državi, je sedaj že splošno znano dejstvo. Ne? In jaz ne verjamem, da je on tudi sedaj po tem novem dejstvu tudi tako enostavno izvolil kot novi, bodoči, stari, novi župan Ljubljane. Se to se bodo, si mislil, da si, ljubje, da si sam reže vejo, na kateri sedi. Ljubje se bodo verjetno vprašali dve, tri stvari o stvareh, ki se bodo sedaj dogajali naslednje mesece. Pravim, ker sem se sem mislil vprašati, da dela nekaj ruši, oziroma reže vejo, na kateri sam sedi, zdaj tudi sem prebral, da doživlja izstope tudi v samem mestnem svetu, ne, svoje stranke. Čeprav bi rad povedal, ne, jaz sem lep podpredsednik stranke, ki je konkurenčna Pozitivni Sloveniji. Ni to pretirano prav, da se jaz vmešujem v njihovo notranje dogajanje. Oni pa so sprejeli, kar so sprejeli. Posledice so pa slabe. Tudi verjetno za njih, ampak to morajo sami presoditi, to breme morajo sami nositi. Težava je, ker so posledice slabe tudi za državo. Vam niso konkurenca, če sem zdaj videl, da so se hoteli učlaniti v Evropsko združenje liberalcev, pa se zdaj po tem kongresu premisli, torej niso vam konkurenca, oni so liberalci, vi ste po socialni demokraciji. Ja, tega nikoli nisem razumel, ne, da nekaj časa bi bili v naši skupini, to je SND, to je socialistična skupina, je zelo velika v Evropskem parlamentu, nekaj časa liberalci, zato ker mi vsebinsko zastopamo zelo različne ideje pa vrednote. In ne moreš nekaj časa biti tu, pa malo tam, pa iti nazaj. To potem enostavno poveš, da ne veš, kdo si. Ampak ni to simptomatično za našo slovensko politiko? En čas si tu, pa si malo tam, pa zopet greš okoli, naprimer Državljanska lista. Ja, to za stabilne stranke ne bi smelo biti značilno, ker nekaj je potrebno vedeti. Strankarska demokracija ni idealna, ima dosti napak, dosti težav je, ampak v tem trenutku nekako boljše recimo, da ne poznamo. Torej, stranke so nujno zlo. Vendar, stranke morajo predstavljati neke vrednote in neke ideje. In v končni fazi v strankah so tudi ljudje, ki so nekaterim všeč in jih volijo, nekaterim pa niso všeč, pa druge volijo. To, da se pa kar naprej pri nas nekaj premika, malo sem tukaj, malo sem tam, potem so pa tam nekaj odzadaj, pa pridem naprej. To je nažalost znak, da smo kot družba nezreli. Težava je pa v tem, ker to bega naše državljane in tudi na nek način škodi države. Zopet pa pritisnem, da je treba spremeniti volilni sistem. Poglejte, tu je bolj tradicija kot volilni sistem. Ne? Težava je v tem, ker mi še vedno zelo hitro nasedemo, recimo se pojavi neka nova stranka, reče, mi smo pa čisto novi, nove ideje. Neomreževani, ja. Nekako čisto drugače bomo delali, pa ko jih vprašaš, kaj bote pa počeli, pa niti ne znajo povedati, kaj bodo počeli, rečejo samo, ne tako, kakor tile do sedaj. Potem pa pridejo v parlament in potem pa vidiš, da res počnejo stvari drugače, ampak to drugače ni nujno boljše. Vrnemo se nazaj na ta 25. maj. Zadnje evropske javnomnenjske analize kaže, da bosta prav ti dve, se pravi Zveza ljudskih strank evropskih in pa socialdemokrati najmočnejši poslanski skupini v Evropskem parlamentu. Se pravi, med njima lahko iščemo tudi izvršno oblast. Ja, saj se ve, ne? Skupina, ki zmaga, bo dala komisarja. Ne? Isto kot je pri nas kandidat Šulc, ima tudi druga stran kandidata, pa tudi tretja, saj staka je že predstavila, kdo je kandidat za komisarja. Recimo tale naš človek, ki je kandidat, gospod Martin Šulc, to je dosti zanimiva oseba. Izvira iz delovske družine, on tudi sam pove, pravi, jaz vem, zakaj mora biti socialna država. Recimo njega je oče šolal, da je potem on dokončal, pa potem postal odrasli človek, ne, povedal tudi, oče ni mogel iti ne na počitnice, in zato jaz razumem, zakaj mora biti šolstvo javno, zakaj mora biti zdravstvo javno. Tako da Šulc je dosti zanimiva osebnost in Šulc, podobno kot jaz, v tem trenutku ni zadovoljen s tem, kako deluje Evropska unija. Zopet predčasne parlamentarne volitve. Ali potem, če bo zdaj 25. maja izvoljen gospod Lukšič, se bo moral vrniti iz Brisla in stati na čelo liste kandidatov za parlamentarne volitve? Do sedaj je bila vedno navada, da predsednik stranke gre za stranko na volitve. S tem, da poznate po sedanjem volilnem sistemu, v vsakem volilnem okraju imamo nekoga na čelo. Ne? Nijamo na ravni Slovenije nekoga na čelo. Tako da ja, stranke vedno vodijo na volitve predsednike. Te špekulacije, ki smo lahko tudi bili deležni zadnjih nekaj dni o tem, da je Dejan Židan tisti, ki bo prevzel socialne demokrate potem, ko bo šel Igor Lukšič v Bruselj,
Te špekulacije se pogosto pojavljajo takrat, ko skušajo neki drugi ljudje verjetno ne zrušiti enotnost socialnih demokratov. Tu bi rad, jaz rad jasno povedal, da v bistvu nekih tovrstnih ambicij nimam in da tudi stranka, ki jo vodi, torej pod vodstvom Igorja Lukšiča, v končni fazi v tem trenutku je prva ali druga po anketah. Tako da jaz sem z Igorjem Lukšičem čisto zadovoljen in on je zelo dober človek, ne, dober politični analitik. Tako da je stranka, pa tudi jaz smo z njim kar zadovoljni. Ampak zanimivo, ne? Predsednik stranke je izven vlade, izven parlamenta, njegov podpredsednik Dejan Židan sedi kot podpredsednik vlade in hkrati minister. Je normalno v normalni demokraciji, da so lideri strank tisti, ki oblikujejo vlado, ali ne? Je bolj pogosto, ne? So pa tudi primeri, ko recimo predsednik strank potem ni aktiven v vlade. Nas je gospod Lukšič obvestil o tej svoji odločitvi zelo hitro. Smo ga vprašali, tudi povedal, zakaj tako razmišlja, smo ga podprli, tudi koalicijskim partnerjem smo to povedali in so tudi to razumeli. Tako da smo recimo slabe volje, če nas koalicijski partnerji potem tekom vladanja vprašajo, zakaj je vaš predsednik izven vlade. Zato, ker smo se tako v začetku dogovorili in vi ste to sprejeli. No in zdaj pa, če zmagate vi na volitvah, socialni demokrati, dobite možnost oblikovanja vlade. Bo potem gospod Lukšič prišel iz Bruslja ali bo še vedno ostal v Bruslju? Ja, on pravi, jaz tudi pričakujem, da bo šel tudi na volitve, ne? Ker predsednik mora svojo stranko peljati na volitve. In jasno, stranka s tem, ko izvoli predsednika, državljankam in državljanom ponudi mandatarja. Tako je bilo v Sloveniji in nobenega razloga ni, da je bilo tudi sedaj drugače. Povejte mi, gospod Židan, če bi se to zgodilo, s kom pravzaprav socialni demokrati so sposobni in voljni oblikovati koalicijo, ker zdaj čisto osebno jaz ne verjamem, da bo Pozitivna Slovenija še naslednjič dobila 27 poslanskih mest, ampak bo neka marginalna stranka. Ne verjamem, da bo v, po najmanj zamerenih Čeh, ki je pač pristaš te stranke, da bo v stranki še, da bo v parlamentu še obstala državljanska lista. S kom ste pravzaprav voljni iti v neko koalicijo? Bom rekel za družbeno, za slovensko dobro. Mi v vsakem primeru vnaprej nobenega ne bomo izključevali. Strašno nekorektno bi bilo, da bi rekli, nočemo iti z gospod Ljudmilo v koalicijo ali nočemo iti z Gregorjem Virantom ali pa s Karlom Rjavcem. To je enostavno nekorektno. Ne? Jaz si želim, da prihodnja vlada bo relativno široka. Torej, da če so kakšni prepiri, se zgodijo za zaprtimi vrati, ne pa na odprti sceni, ker ljudje me že brez tega, da se politike med sabo kregamo, je težko, torej teh prepirov biti ne sme. Treba bo določiti, verjetno tudi že sedaj, v tem predvolilnem obdobju, ko nekaj časa bomo imeli vlado, ki pa ne imela vseh pooblastil, kaj so tiste 3-4 najbolj nujne stvari za državo in potem to v miru početi. In če bomo tako delali, tudi mislim, da bomo zmagali, ne pa izključevati naprej, ker sedaj poslušam nekatere liderje strank, ki govorijo, s tistim ne bom šel, z onim ne bom šel, s tretjim ne bom šel, ja potem pa ne, idi na volitve, ne? Ker če vse izključiš naprej, potem poveš, da bo v vsakem primeru v opoziciji, ampak kaj boš v opoziciji, če pa zagovarjaš neko idejo in bi jo rad spravil v življenje? Povejte mi, leto ni dobro nazaj je nastala ta vlada Alenke Bratušek, njen rok se pač izteka, žal v ne najbolj ugodni situaciji za to državo, oziroma celo slabši situaciji, pa naj me zameriti, ker ste pač minister, kot je bilo. Zlasti smo zatajili pri črpanju evropskih sredstev. Tu smo fej zatajili in se lahko, vsaj vidim, da ste imeli kar nekaj dialoga tudi s posameznimi lokalnimi skupnostmi in tako dalje, kar se tiče posameznih projektov, ki naj bi dobili sredstva še iz te perspektive 2007-2013. Hkrati pa vidim, da kar nekaj inštitucij, ustanov in tako dalje, tudi lokalne skupnosti, mora vrniti evropski denar, čež da je bil porabljen netransparentno, oziroma ne vem kako že pač. Pa me zanima, ali nam ta služba za evropske zadeve pri kabinetu predsednice vlade res tako funkcionira, da ne moremo vsega tega počrpati? Koliko je? Pol milijarde še za počrpati? V bistvu tukaj se mi dva ne strinjamo. Ja. Stanje sedaj je bistveno boljše kot takrat, ko smo vlado prevzeli. Takrat recimo, vsaj dva podatka, da vam povem, smo imeli obresti, ki pa vplivajo na naše življenje, med 6, časi tudi do 7 odstotkov, zdaj so obresti
do tega ekscesa, ki ga Janković povzročil, ne, so bile okoli 3,5. Ja, danes recimo so nažalost nekaj nad 4. Ja. Ne. To je prvo dejstvo, ki je zelo pomembno. Drugo dejstvo, ko smo mi vlado prevzeli, smo imeli padec gospodarske aktivnosti med 4-5%. Mm-hmm. To je grozno. To pomeni, da ni prilil državni proračun. Sedaj pa je gospodarstvo ponovno zaživelo. Ne pozabite, da smo recimo samo v januarju imeli industrijsko rast 4,4%. Zakaj je to pomembno? Ker če imamo za 1% višji BDP, pomeni, da imamo v državnem proračunu za 100 milijonov evrov več denarja za javno zdravstvo, šolstvo, pokojnine in tako naprej. Tako da stanje je bistveno boljše, kakor je bilo. Ampak to zahvaljujoč izvoznikom. Ja, poglejte, se vedno je tak. Ne? Karkoli dobrega se zgodi, je kriv nekdo drug, če pa kaj slabega, pa vedno vlada. Uh-huh. Ampak vedno stanje sivo. Ne? Uh-huh. Na neke stvari vlada pozitivno vpliva, na nekatere negativno. Tudi zaradi delovanja vlade je sedaj v državi boljše, kakor je bilo. Kar se pa tiče kohezijskih sredstev, ne? To je sedaj postala politična tema, pa ne bi rabila postati, ne? Uh-huh. Ker kohezijska sredstva so vezana na različne vlade. In jaz tisto, kar sem odgovoren, ne, je kmetijski denar, ta se zelo uspešno črpa. Okoljska kohezija je bila prva leta, je bila katastrofa, bilo je dosti napak narejenih. Mislim pa, da že moj predhodnik Bogovič, potem pa tudi jaz, smo naredili nekaj zelo dobrih potez. In zaradi teh dobrih potez je bilo samo lansko leto podpisanih za 300 milijonov sofinancijarskih pogodb, na srečo tudi marsikatera v Pomurju. Uh-huh. V letošnjem letu 160 milijonov, tako da je pogodb podpisanih za 680 milijonov evrov. Potrebno je pa izkoristiti 540 milijonov. Uh-huh. Torej, zaradi rezerve imamo pogodb podpisanih za 100 in nekaj milijonov več, kar ni težava, ker lahko to prenesemo v naslednjo kohezijo. Tako da sedaj vsaj upanje obstaja, da bomo ves denar izkoristili. Zakaj pa je v tem trenutku takšna nervoza prisotna pri županih, pri občinah, v mestih, pa tudi na politični sceni? Zato, ker je pa dobrih projektov več, kakor je recimo v tej stari koheziji denarja na razpolago. Če vam primer povem. V okoljski koheziji je denarja na razpolago 545 milijonov v stari koheziji, takšnih in drugačnih projektov pa skoraj milijarda. Seveda sedaj vsi tisti, ki so bili pripozni ali karkoli podobnega, ne, so sedaj glasni in želijo, mi rabimo denar, rabimo denar, rabimo denar, ponavljajo. Vendar je takole, ne, da prideš do denarja, moraš včasih biti tudi pravočasen. Uh-huh. Z enim županom sem se par dni nazaj pogovarjal, pravi, da se mu zdi izpod, v narekovaju časti, da mora biti zjutraj ob 8 za vso dokumentacijo, da vloži za projekt papirje tam. In pravi, zdaj pogledaj, jaz bom tam čakal vrste, nekdaj je napredno ob 4, ob 3 zjutraj, pa čakam vrste, ampak pridem, ko ta uslužbenka vpiše se noter, bo ura že 8 pa 17 minut, pa sem zamudil, čeprav sem tam že 5 ur čakal. Zdaj pri okoljskih projektih mislim, da te nevarnosti ni. To so projekti, ki se več let pripravljajo. Ja. Tu jaz tudi priznam kot trenutni minister, da je v preteklih letih država ni bila povsem poštena do svojih občin zato, ker je vsako leto spreminjala pravila. Uh-huh. To ne moraš. Ne? Uh-huh. Ti moraš kot država povedati na začetku, takšna in takšna pravila so in bodo veljala 7 let. Vendar kljub temu, da je bilo težko županom, mislim, da so prišli zelo daleč. V končni fazi po celi Sloveniji se v tem trenutku vodovodni sistemi, črpališča, kanalizacije gradijo, tudi zato je gospodarska rast prisotna. Nekatere napake, ki smo jih ugotovili, pa moramo seveda rešiti, pa narediti življenje takšno, da bo v naslednji koheziji, ki je pa skoraj tukaj že, ne, da bo življenje vsem lažje. Moram pa tudi povedati, da kljub vsemu župani, vsaj ko se jaz z njimi pogovarjam, pa verjamem, da mi v oči govorijo resnico, ne, govorijo, da se je ministrstvo v zadnjih mesecih skupaj z organi dosti spremenilo, da se prav čuti, da bi radi pomagali. Vse včasih smo tudi mi verjetno nerodni, ampak čuti se, da bi radi pomagali in če le znamo, občinam pomagamo. Namreč, kar nekaj teh pogovorov z županje sem imel, pravil, morda je razlog iskati v tem, da država nima tistega delaža, ki bi ga mogla zastaviti za izvedbo teh projektov in zato taka počasnost in omejevanje. Zdaj za staro kohezijo je denar na razpolago. Recimo za 18 potrebnih projektov, ki so vsi pomembni, ne, to so vodovodna oskrba, tudi kanalizacije, ki so pa višek za 300 milijonov, tega denarja pa sedaj ni. Bo pa ta denar ponovno v novi perspektivi. In tisto, kar sedaj od nas župani želijo, je, ali nam lahko kot država daste kakršnokoli garancijo, da bomo mi dobili v novi perspektivi denar. Težava pa tudi je v tem, ne, da jo država v tem trenutku ne mora dati, zato ker končne specifikacije nove kohezije bodo znane takrat, ko se z Brusljem spogaja in potrdi operativni program.
to bo pa nekje jeseni. Minister Židan, eno vprašanje imam, ki me muči že nekaj časa, namreč, ko je pač padel tale nepremičninski zakon, se je pač vlada lotila iskanja te razlike, ki je zmanjkala z ukinitvijo tega zakona in lotila se je tudi trošarin. Živiva oba dva v tem prostoru, ob menem in tako dalje. Oba veva, da dnevno gre skozi Slovenijo najmanj 7500 do 8000 tovornjakov, ki imajo rezervare goriva tudi do 1000 litrov, če hočeva. In namesto, da bi mi z tem na nek način zniževanjem trošarin spodbudili te tovornjakarje, da točijo pri nas, ne samo da delajo smjerijo na počivališčih, da točijo, da koristijo naše, našo gorivo in tako dalje, gorivo napolnijo pred Slovenijo ali pa po Sloveniji, pa grejo čez našo državo in tu zgubljamo težke denarje, vsaj po mojem laičnem mnenju. To tudi vprašanje, ki sem ga jaz dal tistim, ki to izračunavajo, so mi povedali, da pri vsaki trošarini za gorivo to zelo opazujejo. Uh-huh. Tako da bi naj bila večina točen bencina, dizla, česarkoli še vedno v Sloveniji. Dvignile so se pa tudi trošarine na tobak. Uh-huh. Kar moram reči, da mene kot okoljskega ministra čisto nič ne moti. Ne? Mene, ja, ker sem kadilec, priznam. Ja. Tudi kadilec nisem nasrečal. Ne? Na žgane pijače. Uh-huh. To mene moti. Ne na vino, zato ker v Sloveniji je vino hrana. Nekih drugih ukrepov pa niti ne pričakujem. To pa zato, ker imamo na nek način kot država pa tudi srečo. Uh-huh. Kje pa je sreča? Ko smo načrtovali proračun za letošnjo leto, je bila ocena UMAR-ja, to je ta inštitucija, ki nam daje ocene za naprej, nekaj državna, napovede, ne, da bo letos še dodatno padec gospodarske aktivnosti 0,8%. Uh-huh. Nova konzervativna ocena UMAR-ja je, da bomo imeli gospodarsko 0,6, rast 0,5-0,6. Ja. Recimo tisto, kar me je razveselilo prejšnji teden, Nemška, mislim, da centralna banka je dala novo oceno, da bo letos v Sloveniji gospodarska rast 1,5%. Uh-huh. Uh-huh. In to pomeni, da z gospodarsko rastjo dobimo v proračun celo več, kakor bi dobili za nepremičninskim davkom. In tudi to, kar nam sedaj ugledni ekonomisti, makroekonomisti govorijo, kaj ne počnemo, je naslednje. Uh-huh. Povedo takole, ne? Kar se tiče monetarnega področja, če imate možnost, pojdite v garancijsko schemo, zato da se kreditiranje poveča, seveda tistih, ki lahko vrnejo denar, medtem ko obrestne mere so tudi za podjetja, za obrtnike, za prebivalstvo že kar dosti padle in to je koristno gospodarstvo. Kar se tiče davkov, nobenih novih davkov, nobenih več novih trošarin dvigniti, ne, in tega smo zato tudi 100% držali. In potem kot tretje, kaj povedo, če imate možnost, dajte še kakšno državno investicijo speljati v življenje. To je pa tisto, recimo, kjer se sedaj jaz skušam za vlado pogoditi, da teh 300 milijonov evrov okoljskih projektov, ki čakajo, pa še niso, se še ne gradijo, da bi kljub vsemu država mogoče na nek način založila denar, omogočila občinam, da začnejo s projektom in potem čim več skušamo spraviti v okoljsko kohezijo. Ampak ti pogovori na vladi še potekajo. Še to, ko sem pa rekel, ko oba živijo v mene območju, tudi z tem, ko se je dvignila znova cena goriva, ne, vse več naših ljudi gre čez mejo. In zdaj, če povem primer, 95-tanski benzin pri nas stane 1,475 evra, če se dobro spomnim, v sosednji Avstriji pa 1,337. Se pravi, gre za občutno razliko v ceni in normalno, potem, ko si že tam, še stopiš v trgovino, pa še kam, ne, torej, se vam ne zdi, da tudi s tem nekako se kupna moč prebivalstva seli čez mejo? To imate prav, zato tudi je bil dogovor, ne, da more pristojno ministrstvo pa spremljati več čas, kaj se dogaja v sosednjih državah, da ni odliva ven. Mi hočemo, da pride priliv denarja v Slovenijo, ne pa da naši ljudje, zato ker se jim to splača, seveda, ne, nosijo denar ven. Ampak jaz verjamem, da če ste vi to ugotovili, da tudi finančni minister to ugotovil in da to vrstne napake. To ne verjamem, da če se jaz da tudi finančni, ker od mene pa do finančnega precej daleč. Ma pa on svoje ljudi tudi v Mestu Soboti, ki tudi delajo v davčni upravi in tako naprej, tako da jaz seveda ne verjamem, da on se vozi vsako teden okrog po državah in preverja ceno bencina pa drugih derivatov. Verjamem pa, da njegovi ljudje to počnejo. Ne? Nekaj, če je bila taka, ne vem, bom rekel, politika, da so v teh obmejnih pasovih, ne, z neko subvencijsko schemo zniževali cene tako goriv in tako dalje, da so s tem privabili sosede čez mejo. Zdaj tega, te variante pri nas ni moče uresničiti. Ja, v bistvu
vedno manj tovrstnih aktivnosti dovoljenih, zato ker Evropska komisija se postavlja na stališče, da to moti prosti pretok ljudi, blaga in storitev. Obstajajo recidivi, tega marsikje, ne, in potem rečemo, vsaj sosedje to počnejo ali recimo Nemci to počnejo, ne. Potem tudi vidimo, recimo zdaj ravno Nemci imajo en pilot Evropske komisije na nekem drugem področju, sicer, ker morajo svoj pravni red spreminjati, da se uskladijo. Je pa res, da mi kot mlada država, ne, smo marsikaj morali sprejeti, ko smo se včlanjevali, medtem ko stare države, ki so že dolgo časa v Evropske uniji, pa se počasi prilagajajo. Tu me za jezik sebi, gospod Židan, veste zakaj? Danes sem prebral, da ste včeraj na Dunaju podpisala pogodbo prvi mož OMV-ja pa Gazproma o tem, da se bo peljal južni tok Madžarska, Avstrija pa do Trsta. Ne? To pomeni, da če do tega pride, ker podpisali so pogodbo, bo verjetno Gazprom premišljeval, ali v Sloveniji graditi plinovod, ki bi stal več kot milijardo evrov, ne? Ker v Avstriji je pa že 90% zadeve zgrajene, pa še Gazprom je delno solastnik tistega črpališča tam v bližini Dunaja. Ampak gledajte, mi smo zavlačevali z realizacijo tega projekta Južnega toka zaradi Brusla. Avstrijci se pa poživiš ga na ta Brusel. In zdaj sicer ta zgodba še ni zaključena, tu se bo še nekaj stvari dogajalo. Dejstvo pa je, da Evropa ni idealna. To tudi vedno tistim govorim, ki govorijo o Evropi prelepo. Evropa je pač skupaj interesov. Države tam izrazito mislijo na sebe in ne na druge. Ne? In če Slovenija to ve in če slovenski pogajalci to vemo, ko smo v Bruslu, ne? Potem imamo od Evropske unije tudi korist. Ampak bog ne daj živeti pa v neki lažni iluziji, da Evropska unija tam neka prijetna gospa, ki ti bo vedno pomagala, ko bo v stiski. Ti ne bo. Evropa deluje drugače. In tudi Slovenija včasih izkoristi prednosti, ki jo imamo v Evropski, ki jo imajo države Evropske unije. Pogosto se to javno niti ne govori, ker nobena država tega javno ne govori, tako da zavedanje pa je pomembno. Ne? Evropska unija ni v osnovi samo nekaj lepega. Evropska unija je združba držav, države imajo tudi pogosto različne interese in vsak dan znova se je potrebno boriti za svojo državo. Kaj namreč, oba se vredno spomeva, če kaj smo pravzaprav zaradi slabih pogajalskih izhodišč, ko smo stopali pred 10 leti v Evropsko unijo, izgubili tako tovarno skoraj v Ormožu, kot tudi nam je šlo ribištvo navzdol. Zdaj, kar se tiče vstopa in tovarne sladkorja v Ormožu, ni država kriva čist nič. To je potrebno povedati. Reforma je nastala nekaj kasneje in lastniki tovarne so bile zadruge. Lastniki zadrug pa kmetice in kmetje so se odločili, da to njim bolj dobičkonosno, da prodajo. In vse ostalo je temu sledilo. Tako da tu je potem država, pa bili so takrat neki drugi državniki, ne mi dva, je temu sledila, kaj so se lastniki, kaj so se kmetice in kmetje odločili. Tako da tu ne bremena dati na državo. Kar se pa tiče ribiških zadev, je prej so ob stopu, mi tega nismo vnesli v osnovno evropsko pogodbo, ampak kasneje, to leta 2011, nam je uspelo interese zaščititi. Je pa res, da imamo v ribištvu stanje takšno, da smo nekoč lovili 6000 ton, sedaj pa je številka večkratnik nižja. 200, 300, 400 ton. To pa zato, ker v bistvu ribiči več ne morejo loviti tam, ker so lovili. Ne? To je pa zdaj vprašanje odprte poti na morje. Ne? Ja, to je prva zadeva. Druga zadeva je pa tudi navade, da se je lovilo tudi znotraj hrvaških voda. Mi smo zdaj spogajali, da se bo lahko lovilo do Vrsarja, mislim tudi, da nižje. Je pa tudi res, da imamo mi v tem trenutku ribičev zelo malo. In te ribiče, ki jih imamo, se preusmerjajo v dejavnost, ki še vedno je pomembna. In to je neke vrste ribištvo in turizem. In tudi marsikdo je iz tega naslova kupil novo ladjo, tudi s pomočjo Slovenije in Evropske unije, nekatere dodatne dopolnilne dejavnosti so razvili. In v tem trenutku mi na ribištvo Slovenije gledamo kot na tradicijo, tudi kot na gospodarsko panogo in kot na turistično panogo. V vsakem primeru pa nismo neka ribiška velesila. Ne? Gospod Židan, prej bova rekla gledalcem na svidenje, še to me zanima. Opozicija je napovedala, da če v ponedeljek Alenka Bratušek ne ponudi odstopa in Pahor, zatem seveda predsednik Pahor razpiše predčasne volitve, da bodo vložili ustavno
pritožbo, tožbo, kakorkoli že, zaradi tega razlog naj je bil v tem, da še ni bil sprejet zakon o fiskalnem pravilu. Ja, poglejte, zdaj opozicija bo zelo aktivna do 25. maja, ker se bližajo volitve. Na ta način tudi predvidevam, saj želi dobiti dodatne glasove za svoje kandidatke in kandidate, tako da v naslednjem mesecu se bo še marsikaj dogajalo. Državljankam in državljanom pa v bistvu predlagam, da to vse vsi skupaj gledamo z neke distance. Marsikaj, kar se bo sedaj dogajalo, ima obliko predvolilnega boja, ampak smo pač v takšni obliki demokracije. No in na koncu, naj gredo na volitve 25. maja ali ne? Absolutno. Poglejte, Evropska unija takšna, kot je sedaj, vsaj jaz nisem z njo zadovoljen. In tisti ljudje, ki niso z njo zadovoljni, pojdite na volitve, volite kandidatka, kandidata ali kandidatko, ki jim osebno zaupate, ker jo poznate, zrekate sem česa, ne. Ni nujno, da volite stranko, lahko volite posameznega kandidata, ker tu pa imamo sedaj preferenčno glasovanje in potem upamo, da čeprav bo naših predstavnikov v Bruslju malo, 8, pa se pogosto zgodi, da vsaki glas šteje. In na koncu, magister Dejan Židan, predčasne volitve, se vidite v vlogi premijera? Ne, nimam takšnih ambicij. V tem trenutku sem samo fokusiran v to, kako naj kot minister opravim tiste naloge, ki so najbolj nujne, ob dejstvu, da pa koalicije več ni, da tudi vlada vsak čas več ne bo imela vseh pristojnosti, torej rangiram tisto, kar je najbolj nujno, da to naredimo, da še kakšno korist naredimo za državo in da na kakšnem področju kakšne škode ne naredimo. In na koncu, povejte gledalcem vse dobro v 1. maju. Seveda in gledalkam in gledalcem bi pa tako povedal, ne. Delo je tisto, ki je osnova vsega. Ne. Z delom se dosega tako družinsko blagostanje, kot državnik moram reči, tudi država je odvisna od dela in vsi, ki delate, ki delamo, bodimo ponosni na to, da lahko delamo in dajmo vse narediti, da tudi tisti, ki v tem trenutku nimajo možnosti, da bi delali, da bodo delo dobili. Hvala lepa še enkrat za obisk, vse dobro tudi v 1. maju in seveda spomnimo se vsi skupaj tudi 1. maja kot dneva, ko smo pred 10 leti vstopili v Evropsko unijo. Tako je. Na svidenje. Mi pa se vidimo čez 3 dni. Srečno.